lade dame. Jag kunde prästoft att det är för mig en ropota. Tole je star stroj, ki se mu reče holandec. Na tem stroju se zmeljajo oziroma scufajo vse stvari, katere so v starem papirju. Osnova je pa bombaž. Potem pa damo še za dekoracijo zraven, damo še koruzne laske, ali pa lahko kakšno listje, ali pa kaj tazga, tako da papir zapolnemo. Če pa želimo, da ga obarvamo, imamo pa še posebno umetne barve, katere so spet naravnega izvora, zato da pač tudi ta papir ni nič strupen in ni nobenih primesij, nobenih kemikalij. Vse naravno. No, s temi ne pa smo prišli, da bi za svojo sošolko naredile, ker ima rojsten dan čestitko iz naravnega. No, me prav veseli, da sem imel tak lep papir danes, pa to se pravi pulpo sem pripravil, tako, ki ima noter take laske pa dekorativno in boste to zadevo lahko lepo naredile. A vidite, zdaj bo dodal pulpo noter, a ne? Da bo to fleten gosto, tako kot mora biti. Ne? Ta faza se imenuje gavčanje. Tako. To se pravi gavčanje. Še enkrat naplavljanje, a vidite, potopi do dna, dvigne, potrese in se lepo odteče. Dekleta, zdaj gremo pa delati. Zdaj pa morate rokave zavihati, da jih navte zmočile. Rekli smo, mora s prsti prijeti. Tako, ja. Tako, ja. Zravnej, zravnej, zravnej. Tako. Lepo malo potres, krasno. Poglej, poglej, kukaj da bi že kdaj delala, a ne? Krasno, vidiš. Zdaj primikati, ampak samo stisniti. Še enkrat stisniti, da malo voda vano teče. Pa še enkrat, takole, evo ga, krasno, celi gor, tako. Tako, krasno. Zdaj bo pa Niko dal tole v prešo, da bo te videla, koliko vode bo še steklo ven. A vidite, kako je tole lepo, a ne? A vidite, noter? Ja, ni še čist suho. Zdaj, ki je suho, je še tako ravno. Ko se bo pa poje posušilo, ko ste pa videli, je pa čisto tako grobo. Zdaj pa takole, ki moraš tole prijeti in previdno to gor dvigen. In dava tole. Zdaj pa lepo četem, zdaj na sušilnico. Takole. Sploh nima vonja. Ne, se je čisto vse naravno, a vidite. Zdaj pa takle papir, pogledajte, kakšen je, ki je posušen, a vidite. Kar valovit. Čist valovit, ja, tako, a ne. Pri ročno izdelanem papirju je pomembno to, da se vidi, da je to narejeno na roko, a vidite, da ima tole naravne robove. Da ne bi slučajno še vzeli škarje pa to porezali, ker potem nima tistega pravega. No, zdaj pa jaz vidim, da vam že čas teče in bomo zaželil lep dan še naprej. Hvala, lep dan, nasvidenje.